za Lojclom. Sedaj pa zadnji tekmovalec v prvi seriji, to bo Gregor Schlierenzauer iz Avstrije. 102 metra je skočil pred včerajšnjim na treningu Gregor Schlierenzauer. Na svetovnem prvenstvu je bil v zlati ekipi v Saporu, na mali skakalnici v Saporu pa na 8. mestu. Ja, odličen dosežek Schlierenzauerja. Vendar za ostanek ter za vodilnim 102 metra. Tukaj kljub temu, da je 104, 2 metra in pol, vendar na tako majhni skakalnici 2 metra pomeni veliko. Ob skoku oziroma ob dejanjih, ki jih počne v tem trenutku Gregor Schlierenzauer, avstrijski reprezentanci, se jaz malo nasmehnem, ker si rečem, no pa imajo tudi veliki probleme, kajti Gregor Schlierenzauer se v tem trenutku malo upira svojemu vodstvu. Na četrtem mestu Schlierenzauer, poglejmo vrstni red po prvi seriji. V vodstvu je Harry Oli, Finska, na drugem mestu Wolfgang Kloetzel, Avstrija zaostaja točko in pol, tretji Jakobsen, Norveška zaostanek 5 točk, na četrtem mestu Schlierenzauer, zaostaja 6 točk in pol, skupaj z Morgensternom, šesti Aman, zaostanek 7 točk in pol, potem pa osmi Schmidt, deveti Štoh in deseti Kittel, kako so se uvrstili naši, na 20. mestu Robert Kranjec, na 28. pa Robert Hrgota, Mežnar na koncu, na žalost, na tistem nehvaležnem 31. mestu, ki pa je pristal Jernej Damjan na 41. mestu. Torej, spoštovane gledalke in gledalci, prva serija je končana, mislim, da gledamo res izjemno zanimivo tekmo. Mi se bomo ponovno oglasili po krajši pauzi in seveda spremljali z Jelkom Grosom veliki finale na mali skakalnici.